Oh shit. Ta vrata mi ta vetro zapira. Vse je vse luštan, ta road trip pa to pa ta sever pa... Sam za naslednji road trip bi pa lahko jih bolj na jug ubrala. Lej, šla so na sever, videla so kako je. Zdaj pa sam še na jug. Država, v kateri sta bila in bi se najraje spet vrnila. Mehika. Mehika! Čez en teden letimo v Mehiko. Do. Jaz pa ti! Zdaj je Mehika, sem Mehika. Tako sem si želel začeti ta vlog, da bom midva na eni terasi, sred Cancuna, jedla en zajtrk. Ampak sem jaz kriv, ker sem jinxil. Ti si rekel, vse je šlo v redu. Ja, že v Italiji sem rekel, ko gre vse gladko. In evo, ne bi smel tega reči. In zdaj naj je pa brcno vrst tole, ne. V glavnem, čist kar se da narobe je šlo, odkar so stopila iz aviona. Ja. Vzela so transport iz letališča do najine sobe. In prideva do sobe in ključa ni bilo za to sobo, ki sem jo rentil prek Airbnb-a. Odpreš in ni ključa. Potem je že ugotovil, da je ruzak z dokumenti pozabil v tem transportu. Pasuš. Pol pa rečeva, shit, dejva se sam preobleč, ker crkujeva v teh oblekah že iz Ljubljane. In odpreva kovček, ki je po izgledu identični kot najin. Identičen. Ene stvari nima gor, da bi rekel, to pa ni moj kovček. Se tale človek se bo pa veliko kopal. Rekel ma kopaj. Ja, jaz gledam, odprem in gledam, kaj je dres od Bayerna noter, da je biti fuzbal gledal, noč mi ni bilo jasen. V glavnem, najbolj me je strah, ker imam noter zvočnik, drona, pa tako naprej. In zdaj čakava taksi in greva spet nazaj, da to zrihtava na letališču. Ne vem, če sem omenil to, da nimava sploh interneta, ne moram noben ga poklicati, ker nimava SIM kartice. In pol prosva take ljudi, kot je tale gospa za mano, da pokličajo taksi. Mislim, tako, kot da bi prvič potvala, no. Prav isti Samsonite ruzak kot moj. Klele je bil zaklenjen z isto kodo 000, ki se je nadal nobenmu spreminjati. In sem pač rekla itak, ja, da je to moj kovček. Tako da v prihodnje zelo toplo priporočam nalepko gor karkoli. Očitno se še nisem naučil. Taksi, aeroport, ok? Zdaj bo treba najdeti kombi, ki naj bi pelo do mesta. What company? I mean, we have four different companies. One bag in the van. Ful se dogaja. Ful, ampak zaenkrat še nismo nič rešili, se pa malo premikano. Glavnem, zelo redko kdo sploh govori angleško in pravijo, da mora počakati do 11. Fora je, da sva priletela ob 4 zjutraj sem in sem že čist kurjena, ura je pa šele 8, ampak dober. Čakava, kaj pa čeva. Sej ne moram verjeti. Več sreče, ko pameti. Najbolj pomembna stvar je bila pa tole, ne pas. Ta Viktor, ki nam je pomagal, to je sam klical vse telefone in je najdel tega človeka, ki je doma že spal in ga je zbudil in je prišel sem, tako da sem na onmu 10 evrov, onmu pa 20. So. Mirna bosta. Je bilo treba čez to, ne? Pa je, da so ga že zjutri najdel, pa da ta kufar je od enega Francoza. Se ne morem verjeti. Ob 4 zjutri smo pristala in 12 ur kasneje smo šele dobila ta kovček. Pa un kovček hotla sama dostaviti, pa so rekli, da ne in so mogla še $70 dati za dostavo. Zdaj pa lahko končno začel vlog, tako kot sem ga mislil.
po dveh dneh, oziroma po 50 urah, sva prišla do Poisla včeraj. Drugač pa, ja, nič takole, ne, precej tropsko že bi lahko rekel. Kašen šendelirček mava, lušten. Tam le v zadnji na eno dvorišče se zabavajo celo noč in to ni malo. Sosedi kličejo, dajte bolj potih, to je do konca skozi, no, ben ga nič ne more. Dobesedno od 4 popoldan včeraj do danes, zdajle do 9 zjutraj plešejo skozi. Cancun je pravzaprav najbolj turističen del Mehike, ampak tukaj, ko smo pa midva, je pa zelo geto scena. Tako je, včeraj, ko sva prišla, ko sva se vozila, sem se bal, da bojo v bistvu sam hoteli, pa pa vidiš, da je kaj v bistvu tudi prava Mehika, kilometr stran od unih hotelov. To je ta Mehika, o tem sem govoril. Smeni tudi kakšno kavo naredi? Ja, ne smeš uporabljati vode iz pipe, ko Mehiki je nepitna voda. Hudiče, ker ne moram tega odpreti, no. Zadmi, da je. Ne, pa to je noro. Vse nekaj danes narobe, še s to kavo. Prvo mi je eksplodirala noter v mikrovalovni. A hočemo videti. Ja, verjal je vse. Ej, to kave še nisem videl, posod je bila, ker klej iz strani je ven lezla. Pa nimamo šalce za kavo, ne, če sto pazi, to je kar za pivo. Same la comida buena. Mi dva kle kao v eni oazi, sred tega geta, gor imava še bazen. Takole, zelo za zaljubljene, a ne? To so pa najbolj oske štenge, ki jih poznam jaz, res. To je pa noro. Ja, jaz sem se že čist po prasku. Zbudila sem se pa tako zalimana, res, kad naj bi en skijom celo noč top po glav. Una muska, ta sopara, res, tako mi videl, je kak Kitajci. Vedno je za predjec, tudi pri zajtrku. Zmeri dobiš tole. Tortilja čips. Tortilja čips, pa eno pomakico. Zdaj so pa naročila jajčka s pridihom Mehike. Nek sir, pa neka pasta iz čilijev. Tole je pa malo drugač, kot Islandija, pa Norveška, ne? Ta plat Cancuna je verjetno una stran, ki vidiš na internetu. Ful enih blokov, ful enih hotelov, turkizna voda, ampak je pa takoj en kilometr stran tista prava realnost. Zelo je tanka ta meja v bistvu. Je pa drugač dost mlado to mesto, ne? Približno 50 let staro mesto. Takrat v 1970 so ga začeli graditi. Verjetno zaradi turističnih namenov. Prej je bil pa v bistvu neposeljen, ne? Neposeljen. Sam pa so videli te plaže in je rekel Američan, zdaj bomo pa kaj zgradili hotele in bare in hard rock kafeje. In očitno mi je ratel, ne? Pošlatan že, kakšna fina milka. Ja, šlatam. Umetno so navozili ta pesek in so podaljšali plažo za 10 km. Zato, da ima Johnny več plata za plavati. Margaritas, karnal. Jesmo. Special for you, very strong, je rekel. Ja. Meni se zdi, da še nisem nikoli v življenju pil margarita. Jaz nisem. To je narejen s tekilo pa? Nimam pojma. Sramota, da ne vedem. Jaz sam vem, da to Američani skoraj spijajo v filmi. Dobar? Dobar. Najboljša stvar je pa, da sva prav na najni ulici odkrila, da je ob sobotah taka pristna mehiška tržnica, ki prodajajo vse. Anže se je pa je naučil prav v španjski za ta potovanje. Jah, mislim, bolj malo, no. Ampak bom pa kaj se probal pomatrati. Quanto? 40. 40. Gracias. She wants to know you wanna get one of those local hats, Cancun. How much? Cuánto? 50. Maybe later, thank you. Is this market here every Saturday? Every Saturday, that's right. Yeah, there are quite a few. Pretty much every single day of the week, there are
flea markets all over the city. Pol sva pa čist po nesreč naletela na mehiško pekarno, kjer so nama pokazali, kako naredijo tortilje. Najprej koruzo dobro namočijo, ta se zmelje in rata neke vrste testo, ki ga dajo pol v peštalnik, v kjerem se izoblikujejo v palačinke. Po tekočem traku se zapeljejo čez peč, in v nekaj minutah je tortilja fertik. Lušten. Vzela sva jih pol kile, pa dala sva 50 centov. 50 centov? Ja. Zelo poceni. Temu zabereče street food, a? Kako gliši, to je noro. To, od takrat, ko so bila na zadnje v nekaj, do zdaj sem si tega želel. Kaj se živiš? Te Mehičani ne hodijo, vsi so neverjetno prijazni, res. Noben je teži za kamero, vsak ti da skoraj roko. Ne vem, meni je kar malo naroden, kar tako malo te občudujejo, malo te tako gledajo. Prav tak občutek imaš, da si zaželjen tukaj. Definitivno sva edina turista na tej tržnici, pač ti se kar obračajo za nama, pa kar na naju kažejo. Ampak je pa vedno tako, da v teh državah nikoli ne moreš biti čist zihar, da navš kaj se zastrupo, tako da vedno je fajn dati malo več čilija gor. Če hočeš biti pa ekstra providen, ima pa mi dva tole sabo. Luštan. A veš, da razkušaš še odnotr, imaš preč boljš feeling. Pa nima glih, da bi šel malo po gozdu se sprehajati. Veš, kaj drugače sem jaz kar gozdni človek, se grem raz malo sprehajati. Kaj pa tudi to podrast je tako, da ne moreš jedno trabo bi mačeto. Dekaj te v kaj pičal tam, no, pova mela. Dej neki, no. Praktično sred ničesar sva. Zapustila sva Cancun, pa greva čez pokrajino Yucatan, ki je več kot očitno zelo džunglata, neprehodna, zelo zelena. In greva bolj proti sredini države, se pravi proti zahodu. Tja pa greva zato, ker si hočeva pogledati eno od sedmih čudes sveta, pa skupaj se greva vsaj v eno jamo, zato ker je tako vroče, da ne ravno žge, pa vijolična sva že čisto. Jaz sem si to zdaj tvojo srajico je dinar dolga stvar, kaj imaš. Pa sem ti lepo rekel, tudi po rokah se namazal. Pa namazal sem se trikrat. Pa ne po rokah. Ne, po rokah pa ne. Se pravi, sred te džungle je ful teh jam, ki imajo noter sladko vodo. In te jame se imenuje senote. Dobro so naj opremali, pa te maske, pa rešilne jopiče, pa dobro. Se ne gremo skakati s padalom. Ja, obvezni so, če hočeva plavati. Ja. Je pa takih jam, kakor je tale, 6000, tega 2400 raziskanih. Odkrijo je pa tako, da v bistvu te jame so skozi takole od spodi pod zemljo, pa pa, ko se naredi podor, se pravi, ko strop pade, se pa pač pridejo na plano in jih najdejo. So bile pa te jame ful pomembne za Maje, vir pitne vode za njih je bil to, tako da tudi vsa ta mesta majska so zraven teh jam v bližini. A ne. Tako da so v bistvu tudi neke arheološke najdbe, najdbe te noter. Ti si pa kar takole stresil iz rukava zdaj to. Kaj nam le kje, morava iti tam že. To, to je všeč, malo makadam. O, fuj! Kolik smrdi! Mislim, kaj ne rečem, ful dobro si vtipkal tale tole navigacijo, no. Na smetišče. Na smetišče sem prišla. Ne, no, še lukno si v gumo, da mi bova na smetišče ustala. Da sem že mem, no. Hola, senjor, sinote San Lorenzo. Nekaj regresaj. Ok, grazie, signor. Grazie. Čestitam, že. Ja, nekaj narobe tale.
nisem najbolj vešč skakanja v vodo. Direktno piskar sem odletel. Tukaj je bila že neka stalnica v prejšnjih vlogih, da rada malo podegustirava. Tudi ta vlog ne bo nobena izjema in sem nama prištimu dve slaščici, mehiške, pristne mehiške. A že si je zbral? Jaz sem si zbral žlico, na kateri je neka pasta v vrečko zavita. Mislim, kaj tazga bo še ne. Ampak to niso kupila na nekem štandu, to je bilo legit v trgovini z etiketo. Dosti upeš. Kaj si pa ti vzel? Jaz sem pa vzel neko tudi zanimivo palčko, taka želez gleda, pa piše, da so neki rašidi pa ananas, če prav razumem. Pa ni slabo. Tako neka figa kisla malo. Pa. Ne boš začel v Slovenijo uvažati? Ne bom. Pa po moje tudi nam mogel tega celega pojesti. Moje kislo, pa še malo slano. Zgleda, kaj ena una odsvrta ribja palčka. Jaz tudi nam začel uvažati tega. A imajo kakšen koš za smeti, kle? A imate kakšen koš, kle, za smeti? Ja, si, si. Ok, ok, yes. Gracias. Zdaj nam bo pa tankal avto. Precej je v mehiški predih, ne? Ja, bo lepo, na nivoju. Wow, kaj so kar malo džunglo nam pričarali. Ne vključi, imamo zmeri težave. Mašina. Tu smo lepo, ej. Lepe pojste, ja? In ves ta luksus stane 36 evrov na noč. Top. Super. Prost. Koliko je hud kolo. Čist zarjavel od BMX-a, balanca, pa tele pege si naredijo, da lahko še eno zadi stoji. Dobro. Zdaj se pa samo usedla, pa se ova gledala. Ja, še ti? A ni luštan? Cool. Ta kraj se imenuje Valladolid. Neč nisem pričakovala od njega, ker je pač en kraj na najni poti, ampak naj je toliko pozitivno presenetil. V bistvu sem si prav tak kraj predstavljal kot tipičen mehiški. Nizka arhitektura, zelo pisane fasade. Zdi se mi, da je malo več srednjega razreda. Tako dost turistov. Ja. To je, ta mest je tako odskočna deska za ogledovati te jame pa piramide, pa tako, ker vse je dost blizu tukaj v okolici. Toplo priporočava. Toplo priporočava. Zdaj pa greva na eno zmrzneno gelato, kako se reče. Haha, beva. Dost, pri favor. Čakamo. Si. Banano z močka, pa da palet, pa še nekaj iz konzerve, kam je niči si jasen, kaj je. Ampak bo videla. Dobar, banana, nek sirup je tak, kak karamela, dobar. Lega, no. A ti kaj manjka, no? Čist noč, zdaj ne pa res noč. O, ne, ne, jaz pa vem, da neki ti malo dobre muske. Zdaj pa. Eno mehiško. Eno mehiško, ja. Que me gusta lo mejor A mujeres no me falta ni el dinero ni el amor Jineteando en mi caballo por la sierra yo me voy Las estrellas y la luna ellas me dicen dónde voy ¡Ay, ay!